Od 9. do 13. junija bo Slovenija zopet po samo znamenju odličnih kolesarjev iz vseh koncev sveta. Slovenska pentlja, že 27. kolesarska dirka po Sloveniji, zopet obljublja zanimive etape, razgibane trase in močno konkurenco. Tudi letošnja dirka bo trajala 5 dni, na trasi pa se bo pomerilo skupno 19 ekip, od tega 4 ekipe svetovne serije UCI World Tour. Etape smo malo pregledali z ekipo in lahko rečem, da so res razgibane, raznolike za vse tipe kolesarjev in kot vedno, ja, dirka res, da je mogoče kratka, pa ne najvišjega nivoja, ampak še zmer poznamo vse kolesarje, ki bodo nastopili na te dirki, tudi kolesarje World Tour, vsi zelo veselijo, vedno imajo vsi dobre izkušnje iz dirke in tako da ja. Mi čakamo, da se začne dirka junija in mislim, da bomo vsi dobro pripravljeni. 9. junija se začne z etapo Ptuj do Rogaške Slatine, kolesarska dirka po Sloveniji, 27. izvedba. Več kot 800 km bojo morali kolesari prevoziti za zmago oziroma za končni naslov najboljšega na letošnji dirki. 20 ekip na štartu in pričakujemo res dobro, lepo tekmo in upamo, da bojo Slovenci tudi na koncu na zmagovalnem odru. Dirka že četrto leto poteka pod prepoznavnim sloganom Fight for Green, boj za zeleno. Na njej pa pričakujemo 126 kolesarjev. Dirko bo zopet možno videti tudi v programu Eurosporta. Gre za izjemno priložnost promocije Slovenije kot odlične turistične destinacije za zelena, aktivna in zdrava doživetja več kot 10 milijonom ljubiteljev aktivnih počitnic po svetu. Sama dirka omogoča izjemno naravno kuliso Slovenije, njenih lepot, atrakcij, številnih destinacij in na najboljši možni način predstavlja kolesarjenje kot turistični produkt. Letos nosi dirka slogan Fight for Green, se pravi boj za zeleno, s čimer želimo opozoriti na pomen ohranjanja okolja in na pomen trajnostnega razvoja. Zelo pomembno vlogo na dirki tudi v luči epidemije bo odigrala slovenska policija. Že leta upravljamo to nalogo in skozi ta leta smo si pridobili veliko izkušenj, seveda, ki nam pridejo prav. Sama varnost ni sama po sebi, bom rekel, samoumevna, treba je pač vložiti velik napor. Zato smo tudi pogledali trase dirke in na podlagi tega pripravili načrte. Seveda so tu še pogoji, ki jih moramo spoštovati v zvezi z pandemijo oziroma epidemijo in v zvezi z okužbami. Tudi tu smo, bom rekel, podvrženi posebni zahtevam, ki moram izpolnjevati tako v okviru zakonodaje, ki pripravlja država in v okviru predpisov oziroma pogojev za udeležbo, ki jih pripravlja Mednarodna kolesarska zveza. Izkušnje preteklih let so pokazale, da gledalci ob progi in udeleženci v prometu zelo lepo sodelujejo z organizatorji in slovensko policijo. Mi si želimo seveda, da bi vse skupaj potekalo varno, zato udeležence opozarjamo na spoštovanje navodil, ukazov, odredb policistov in na spoštovanje rediteljev, ki bodo ob cesti seveda dajali navodila, kako ravnati v primeru, da pač ljudje naletijo na kolesarsko dirko. Mi smo ponosni, da lahko sodelujemo. Imamo svojo ekipo, s katero odlično delamo kolesarsko dirko že dlje časa in sem prepričan, da bomo tudi letos zagotovili, da bo promocija Slovenije ob seveda zagotovljeni varnosti ob tem še večja. Organizator dirke še naprej ostaja kolesarski klub Adria Mobil, ki tako upravlja dvojno vlogo. Saj so tudi najuspešnejši tekmovalni klub po zgodovini dirke. Veseli me, da smo v letošnjem letu, po lanskem posebnem letu, vendarle uspeli to zadevo pripeljati tako, da dirka v Sloveniji bo. Hkrati bi se ob tej priložnosti iskreno zahvalila vse, ki sodelujejo in zagotavljajo osnovne pogoje, da lahko kolesarski klub organizira tako pomemben dogodek, ki postaja na zemljevidu kolesarskih dirk prestižen, zanimiv in vabljiv. Dejstvo je, da je to ena največjih športnih prireditev vsako leto pri nas.
kar pomeni, da so za uspeh dirke pomembni številni deležniki. Slovenska turistična organizacija je tista, ki ji gre zahvala, da se dogodek prenaša preko Eurošporta. Zagotovo moram izpostaviti tudi družba Auto Triglav, ki je z vozili Fiat glavni opremljevalec v dirki po Sloveniji. Hvala dolgoletnemu in zvestemu sponzorju družbi Telekom in seveda velika zahvala vsem destinacijam, občinam, ki sodelujejo v tem velikem projektu, ne samo starti cilji, ampak v celotni trasi. Hvala županom in občinskim svetom, ki podpirajo ta dogodek. Zgodba pa se zagotovo ne bi razvila v tej smeri brez neomajne podpore novejšega karavanin giganta. Velika hvala tudi Adrii Mobilu, po katerem nosi kolesarski klub ime in zagotavlja finančno in sponzorsko podporo za izvajanje vzgoje kolesarjev, za vzgojo kolesarjev za zmage in ustvarjanje zmagovalne miselnosti in seveda tudi finančna sredstva za organizacijo vseh dogodkov, ki jih klub organizira z najprestižnejšim, to je Dirka po Sloveniji.